Bi no, rekel tako, priprava na tekmo ni bila enostavna, ker določen strah je vendarle obstajal. Prav zaradi neke kvalitete ekipe Triglava, ki jo je v preteklosti pokazala proti močnejšim nasprotnikom. Pa vseeno odgovor na igrišču z naše strani v prvem polčasu je bil pravi in hitro vodstvo in narekovanje tempa v prvem polčasu so nas pripeljali v dobro situacijo, da to tekmo zapremo na pravi način. Na najboljši možni način pripravimo nadaljevanje sezone, ne samo točkovno, ampak tudi na nekem psihološkem bremenu, ki smo ga imeli zaradi tega negativnega niza, ki je kar nekaj časa trajal. Tako da odgovor je bil pravi in igralci, tudi vsi zelo mladi igralci, ki jih imamo, so pokazali obraz, ki nam daje upanje, da bo nadaljevanje sezone spomladi še bolje. Pogled na lestvico, oddaljen od tega, kar smo si želeli v uvodu sezone, seveda so bili dogodki in spremembe, ki smo jih doživeli ne samo v kadrovanju skozi poletje, ampak potem v nadaljevanju. Tudi moj prevzem je del tega. So nas pripeljali v situacijo, kjer je bila vsaka tekma izrednega pomena, smo igrali pod določenim pritiskom. V nekem momentu smo pokazali nezrelost ali pa naivnost, kjer smo spuščali nekako vodstvo in to se nam je parkrat zgodilo. Obžalujemo seveda vsi skupaj tri, štiri priložnosti, kjer smo imeli, da se priključimo zgornjemu delu lestvice, pa nam to ni uspelo. V pravem momentu nismo bili na želeni ravni. Seveda situacija za spomladi je malce zakomplicirana, čaka nas izjemno težka in trda pot, da bi lahko ujeli nek priključek z ekipami, ki so izpred nas. Seveda si želimo neke korekcije tudi v kadru narediti in z nekim potencialom, ki definitivno obstaja tukaj v Domžalah, v tej mladi zasedbi, ki jo imamo, mislim, da z delom, s pravilno usmerjenim delom in pa nek korak naprej v samem razmišljanju okoli tega tekmovalnega nogometa, jaz mislim, da je prostor za neko dobro prihodnost v tej sezoni, že sigurno. In seveda imamo pa tudi v glavi celotno koledarsko leto, kjer si želimo biti ponovno uspešni.